Dr. Florian Margan, rojen v Ljubljani, je diplomiral iz strojništva na Univerzi v Mariboru in ekonomije, prav tako v Mariboru. Magisterij iz ekonomije je delal na Univerzi v Ljubljani in končal doktorat na Ekonomski univerzi v Pragi. Razume in govori 7 jezikov in občasno predava na Ekonomski univerzi v Pragi in Bratislavi. Napisal in objavil je čez 50 znanstvenih del, ter je sodeloval in bil udeleženec več kot 100 različnih tako domačih kot mednarodnih konferenc in posvetov, odkar živi v Pragi. Njegovo predzadnje študijsko delo je bilo prebrano v 77 državah sveta, po podatkih Akademije iz Združenih držav Amerike. Pomorski akademik dr. Florian Margan je eden tistih, ker živi v tujini, v Pragi, in je fejs aktiven, dosta krat pride domov in dosta krat nam tudi pove, kak na Slovenijo gledajo vni in seveda tudi nam pove, kakšne so pa mogoče vni razmere in poglede na celo Evropsko unijo. Na gospodarske tokove, ukvarja se z poslovanjem podjetij velikih z gospodarstvom in seveda na ten način na vsakšne konference Pomurske akademije in prišel jih je na fejs dosta, se svojim predavanjem malo da misliti, odpri tudi k meje, ko vidimo, kak je izven Slovenije in za voljo toga ga tudi k stelko vekšin veseljem pa pričakovanjem na vsakšne konferenci poslušamo. In tudi letos je pomorski akademik dr. Florian Margan prišel z eno takšno temo in sicer ne strogo z kakšno ekonomijo, ampak malo širše na nje pokazal predstavo, kak sta Monet pa Spinelli gledala in zakoj je dobro bilo napraviti Evropsko unijo. Evropska unija kak takšno kvišno ima dosta prednosti, so pa še stvari, ker kaže razmisliti, kak bi se izboljšale. In to gvišno ležej napravimo, če se pa spomnimo na začetke, če se spomnimo, kako so premišljavali tisti, ker so bili povlek, da se je Evropska unija delala. In če nam to pove nešče, ko vidi tudi pogled načiši, ko ga imamo mi v Sloveniji, pa tudi ena podobna država, kak naša glede priključevanja, te je to lejko telko več vredno. Zato vas vabim, ko se zanimivo predavanje pomorskega akademika dr. Floriana Margana pogledamo dnes večer v Kuper. Za federacije so značilne posebne značilnosti, specificirani znaki, kot so pogodbeno in ustavno strukturiranje, prerazporeditev oblasti med posameznimi ravnmi oblasti ter pisna ustava ali dvojnost oblasti. Poleg tega je federalizem orodje za zagotavljanje delovanja federacije. Evropska unija je danes zelo specifična entiteta, zato jo pravna in politična znanost pogosto težko poimenujeta in razvrščata. Vendar je federalizem globoko zakoreninjen v razvoju evropskih skupnosti in ga spremlja že od začetka evropskega povezovanja. Na splošno lahko federalizem razdelimo na dva glavna toka, ameriški federalizem in evropski federalizem. Znotraj evropskega federalizma lahko identificiramo več gibanj in konceptov, vendar sta pomembna dva osnovna koncepta dveh avtorjev in mislecev, to sta Altiero Spinelli in Jean Monnet. Jean Monnet je bil predstavnik postopnih korakov ter zagovornik postopnega in zmernega gibanja. Zavzemal se je za idejo, da bi morala federacija v ustavi izhajati iz držav članic in da bi morala integracija kot taka potekati iz počasnih korakov, brez velikih pritiskov in časovnih omejitev, pri čemer je politična integracija namišljeni cilj teh postopnih sprememb. Drugi avtor je Altiero Spinelli, čigar koncept se imenuje ustavnost ali tudi konstitucionalizem, kjer si Spinelli federacijo predstavlja kot nenadno ustavno spremembo. Tako je za razliko od Moneja bolj za radikalno smer in predvideva, da bo ustavno utemeljitev federacije potekala pred samim začetkom integracijskega procesa. Spinelli se je zauzemal za radikalne, skokovite spremembe, to je za enkratno, dokončno ustanovitev Evropske federacije na podlagi ustave. Za Spinellija so bile podlaga močne institucionalne vezi. Trdil je, da napredka ni mogoče doseči, če v Evropski komisiji ne pride do prehoda z medvladnega na nacionalno vladavino. Na tej podlagi se je zauzel za osnutek pogodbe o Evropski uniji, katerega namen je okrepiti zvezne elemente evropske skupnosti. Evropsko povezovanje je vsaj do 90. let 20. stoletja jasno sledilo mislečemu Moneju, ki se je zauzemal k postopnim korakom združevanja evropske politike,
kjer bi se osnovne evropske pogodbe običajno potrjevale z ustrezno prakso, katera bi bila najprej preizkušena, postopoma uveljavljena in nato uradno sprejeta. V 90-ih letih so bile pogodbe sprejete tako hitro, da posledic prejšnjih pogodb še niso mogli upoštevati, kaj šele realizirati. Tako se nam lahko zdi, da se je proces integracije od 90-ih let prejšnjega stoletja dejansko razvijal po Spinellijevih metodah. Načrt za izgradnjo novih združenih držav Evrope bi morala temeljiti na demokratičnih in solidarnostnih načelih. Problematična več ali manj so te sprejemanje teh na evropskem nivoju Evropske unije, te smernice pa te zadeve, ker marsikje se gre mimo nekih zakonskih dogovorjenih principov. Da grem kar naprej, ker čas rihlo gre. Tak, zakaj sem hotel reči, da se mi se dejansko nahajamo v krizi? Ne, da bi lahko rekli, da smo zdaj dobri, da smo super, da nimamo COVID-a, torej maske nosimo. Samo pogledajte v primerjavo z elektriko, dal sem primer Nemčije pa Češke republike. Ko smo imeli svetovno krizo 2007-2008, je bila elektrika 127 evrov na megavaturo. Danes je elektrika več kot 144 evrov na megavaturo. Dalje, če, no 300 ni, to lahko v Angliji gledamo. Če gledamo dalje spotove cene zemnega plina, je že več kot 160 evrov na megavaturo, kar smo še imeli pred necelim letom 31 evrov na megavaturo. Če pogledamo primerjavo leto 2020-2021 na elektriko, pogledajte, kakšne so razlike v ceni in pa gibanje emisijskih dovoljenj, smo že na 70 evrih na CO2 na tono. To so eni faktori, ki govorijo o tem, da dejansko nismo v dobrem ekonomskem stanju. Vsekakor, jaz mislim, da je posledica treh zadev. En je ta Fit for 55, drugi je ta Green Deal, tretji so pa praktično zaradi teh zelenih zadev več ali manj problemi z ekonomijami. Seveda, če prištejem COVID. Jaz ne bom govoril o nesposobnosti nekaterih politikov pa držav Evropske unije ali pa same komisije Evropske komisije, ki je zaspala na COVID-u. Če grem dalje, ker čas leti, rad citiram Napoleona. Ne zato, da imam rad, ampak Napoleon je že davno rekel pred tem, že bedak ima veliko prednost pred izobražencem. Vedno je zadovoljen sam seboj. In zdaj, če pogledam našo politiko več ali manj, zdaj nam govorim o slovenski politiki, ne, ki imate nekakšen super parlament, ne, bi lahko rekel, da ta stavek nekak sovpada z današnjico. Dalje, če gledam, dobro, sej, naši se ne pogovarjajo o tem, da bi človek moral priznati svoje šibkosti, kot je davno rekel, da je Balzac, ne, ampak pustimo to, gremo dalje, ker naši politike kaj takega ne razumejo. Jaz sem čist na kratko pregled v zgodovino premišljanja o integraciji evropskih narodov. Ta zadeva sploh ni nova. Ta zadeva se je že začela od stare Grčije do 14. stoletju, kralj George Podebradi in tak dalje so izdali, že takrat so izdali dokumente, ampak ne za tega, da bi nejako evropsko združenje
Združene države Evrope naredili, ampak zato, da bi se povezovali skupaj vojaško proti vpadom Turkom in pa ekonomsko. Ne? Če pogledate dalje, vidite tu že Petro de Bosco, že v 12. stoletju o tem razmišljal, Dante in tak dalje. Katoliška liga je bila zelo aktivna, taka v tisti sedanjem času. Ne? In seveda tudi sam Napoleon je sanjal o neki Evropski federaciji narodov, takrat, ko je osvajal te države. Ni bil to Bonaparte, Churchill in tak dalje in tak dalje. Tam dalje. Zdaj pa prihajam na to, na tega Spinellija in pa pogledajte, Spinelli, ta Versajska pogodba v letu po končani prvi svetovni vojni 1918. je bila nepravično razdeljena Evropa. Upam si to trditi, oziroma da se nekaj preštudira teh dokumentov. Predvsem so Mađari nastradali, ker so izgubili pol svojega naroda, izgubili so pol svojega ozemlja in tak dalje. Ne? In kot je rekel zelo zdani francoski general po podpisu Versajske pogodbe, je rekel, ta Versajska pogodba ni pravična in bo prišlo do druge svetovne vojne, kar se je dejansko zgodilo. Seveda, pozjavljala se, Spinelli je dejansko želel, da bi nejak to počasnimi koraki to Evropsko unijo formirali, da bi bilo ekonomsko izvedljivo, kar je bilo najbolj bistveno ekonomsko po drugi svetovni vojni, ko se je ustanovila francosko-nemška zveza, to je premog in jeklo, so postala dosti nerešena vprašanja. Spinelli in Rossi sta dejansko predlagala oblikovanje združene in svobodne Evrope. Če pogledata njihove misli, ki so izhajale, so želela po tej drugi svetovni vojni, da bi se združili dejansko vsi evropski narodi v neko, in da bi obstajala neka družbena solidarnost. Te družbene solidarnosti, kot je danes vidimo, ne bi lahko rekel, da je, ampak bi sprej rekel, da ni te solidarnosti več, niti socialne, niti družbene, takšne, kot bi človek pričakoval in kot je rekel lastnik, bivši, ko je umrl od Ikeje, če ne bo sociale za delovne ljudi, sociale poskrbljena, potem bodo nezadovoljni ljudje. In prodajali. In to se je dejansko izkazalo. To je isto Bata, bi lahko rekli, take te fabrike, čevlje in tak dalje. Seveda zdaj, tu ta Spinelli od Moneta je bil malo drugačnega mišljenja. Spinelli, on je dejansko hitrimi koraki želel. To, ko je v 41. oziroma, ko je bil zaprt v koncentracijskem taborišču, je razmišljal, kako bi to lahko vse skup ustanovili in potem je predlagal tudi določene smernice. Medtem ko Monet, ta je bil pa počasnih krokov. In nažalost, ko se je Evropska unija v 2004. mislim, ko so se priključili ostale države in tak dalje, takrat niso se dokončale ideje od Moneta. Dosti zakon ni bilo sprejeti, dosti smernic ni bilo sprejeti, ampak se je šlo kar na novo dalje gremo. Gremo dalje. Seveda se je pozabljalo na dosti stvari. Monet je dejansko bil, je podpiral to Schumannovo deklaracijo, kot se rekel, ta jeklo pa premog leta 51, ko se je to ustanovilo z Nemčija, Francija. To je bil razlog, zakaj se je ustanovilo, zaradi tega, da ne bi zopet med Francijo in Nemčijo bili nejaki konflikti. Po mnenju Spinellija je federalizem bila enkratna ustavna sprememba. Takojšen prenos politične moči, kar je dejansko težko izvedljivo, na evropsko raven. Ja se bom vrnil nazaj na današnji čas. Moneti pa rekel, da federalizem pomeni dolg, počasen in postopen proces dejansko kumulativne integracije. To sta bila oda dva v nesorazmerju. Spinelli je bil revolucionar, bi rekel po domače, Moneti je pa bil bolj filozofski. Gremo dalje. Kaj lahko pričakujemo v bodoče? Mogoče novo ureditev, nova federacija, United States of Europe.
Spominja me to na en esej, ki so ga napisali, mislim, že bil gospod Kučan, Pahor, neki filozofi z fakultete pravne, so napisali pred 4-5 leti neki esej o Združeni Evropski, naj bi se nastala nova Združena Evropa, Federacija Združene Evrope. Vendar, ko sem čital to zadevo, tam dejansko je nekaj dobrih pametnih stvari bilo, vendar tu moraš, človek mora gledati konceptualno. Mi živimo skupaj v takem negotovem času in različnih narodov, narodnih skupnosti in različnih interesov. To vidite sami v Evropski uniji, kjer so zahodne države, pa srednjeevropske države, ki prihajajo nemalo do nemalih drugačnih in takšnih konfliktov miselnosti. Jaz sicer nekdo praša, si za tako zadevo, nisi, gledam Združene države Amerike. Zakaj Združene države Amerike, zakaj je lahko tam federacija? Nekaj podobnega se spomnim, da smo za časa Jugoslavije, prej ta razpad Jugoslavije bil, se je govorilo, ko je Slovenija bila v Beogradu, takrat se je govorilo, da bi naj imela vsaka, naj Jugoslavija imela policijo, pravni sistem, banko, centralno banko in tako dalje, medtem ko pa ostale republike, ki bi bile v to federaciji, bi imele svoje pristojnosti, ne vem, življenjski prostor vse in tako dalje. To je bilo dejansko nastavljeno takrat v Beogradu, ampak do tega ni nikoli prišlo, ampak jaz se vračam nazaj na Evropsko unijo. Če bi mi želeli to Evropsko unijo spremeniti ali reorganizirati v Evropsko federacijo druženih teh evropskih držav, potem bi vsekakor mogli, tu se strinjam s temi gospodi, združiti te tri dokumente. To je pogodba v Evropski uniji ustanovno, pogodba o funkcioniranju Evropske unije in listo temeljnih pravic, do teksta ene pogodbe. Ampak to, že ta Lizbonska pogodba je bil problem. Kaj šele zdaj to, in če bi to, po mojem, to bi bilo ta prava zadeva, prava usmeritev, vendar je to nerealno, praktično. Kaj bi še dodal temu? Lahko bi rekel, da Spinelli in Monetti sta dejansko uspela v svojih idejah. Današnja Evropska unija, Evropska komisija je, gre v smeri Spinellija. Če pogledate vse stvari nazaj in danes in naprej, vidite, da dejansko se usmerja Evropska komisija v smeri, in tudi Evropska unija, parlament, v smeri Spinellija. Se pravi, hitrih korakih, hitro doseganje teh zadev. Združevanje, javno se govori, da bi morali ustanoviti ministrstvo zunanjih zadev na enem mestu, že bi Evropski parlamenti morali izgubiti del pravomoči, da bi lahko to Evropska komisija imela več kompetenc in bi hitreje reševala problematične zadeve. Zaključek. Težko govoriti o demokraciji. To je strašno težko. Ta tema je tako nekako nehvaležna. Liberalizem in demokracija. Seveda, demokracija je dobra zadeva, vendar mi se srečujemo s nedemokratičnimi nekakšnimi strukturami političnimi, ki sprejmejo neke smernice, neka pravila, ki še sami ne razumemo. Vi morate vedeti, če nekdo sprejme v enem letu prek 1000 smernic in regulacij, kak se z tega znajti sploh ven. Ampak jaz sem hotel reči eno zadevo na koncu. Mislim, da in Spinelli in Monet izhajata z ene zadeve in to je od tega grofa Henrika Kalergija. To je bil češki Nemec, ki je govoril dejansko 18 svetovnih jezikov, imel češki grad, bil grof, in njegov sin je leta 22 predstavil program Združene Evrope in na Dunaj je šla njegova knjiga Pan Evrope. Vidite, ki ste zgodovinar, tako malo si to prečitajte, boste videli, da dejansko on je že na Pan Evropski uniji leta 26 Kalergi, ki se ga odrežilo 2000 evropejcev, je že takrat govoril, da mora imeti Evropa skupno himno, valuto, vojsko, trg, vlado, državljanstvo in ustavo. In ne mislite se, tudi Konrad Adenauer, ki je bil reformator Nemčije po drugi svetovni vojni, kot vete, Marka, Riška,
ta devalvacija, inflacija, ne vem kaj se, je spravo dejansko gospodarstvo na zeleno vejo. Charles de Gaulle je bil tega, Winston Churchill, Einstein, Jožef Strauss, ta nemški konzervativni politik in tak dalje. To so bili vsi člani panevropskega gibanja. Ne bom govoril do od Slovencev, kdo od Hrvatov, do Jugoslovanov in tak dalje, ampak hočem povedati, da tudi ta Spinelli in Monet sta se dejansko po Kalergijo usmerjovala. Jaz bi to kratko zaključil in bi rekel, hvala lepa, da ste poslušali, da ste trpeli in da, če imate kakšne vprašanje, rade volje vam odgovorim. Hvala. Ste vedeli, da nova nemška vlada, sestavljena iz socialistov zelenih in FDP, odkrito podpira reorganizacijo Evropske unije z namenom vzpostaviti ureditev federalne združene države Evrope ter prenesti nekatere parlamentarne kompetentnosti države na Evropske unije, predvsem zunanjo politiko.